Zelo sem vesel počaščen, da sem se pridružil Cedeviti Olimpiji. Jurico že poznam, poznam njegov sistem dela, tako da mislim, da ne bo nekega problema, da se vklopim v ta trenažni proces. Individualni treningi se mi zdijo perfektni, to je dobro za vsakega igralca, da lahko iz dneva v dan napreduje, tako da mislim, da delajo dobro delo tukaj. Navijači lahko od mene pričakuje borbenost pa srčnost.